Modulena javno nastopanje. Prvi del zaznavni kanali. Poznamo 5 osnovnih čutil. Vid, sluh, tip, vonj in okus. Ti predstavljajo različne načine, kako ljudi shranjujemo, predelujemo in prikličemo različne informacije. Vsak izmed načinov ima svoje prednosti in tudi možnosti za izboljšanje. Poleg tega se vsak način razmišljanja kaže tudi na našem načinu govora, oblačenju, fiziologiji in tako dalje. Zaznavni kanali oziroma s kratico VAKOK je model komunikacije, ki nam pove, kako se najlažje in najhitreje približamo sogovorniku in njegovemu načinu razmišljanja, da bo naše sporočilo kar se da uspešno prejeto in razumljeno. Tabela na desni prikazuje, kaj pomeni kratica VAKOK. V je vizualni, pomeni vid. A je auditivni, to je sluh. K je kinestetični, otip čustva. O je olfaktorni in G je gustatorni. Čeprav vse informacije v okolju predelujemo z vsemi 5 čutili, pa se ljudje ponavadi delimo v 3 tipe in smo kombinacija teh 3 tipov. Vizualni, auditivni in kinestetični. Preden razložimo, kakšen je vsak od tipov in kako jih prepoznavamo, je seveda pomembno vprašanje, zakaj je to potrebno poznati pri javnem nastopanju. Če želite pridobiti publiko na svojo stran, boste to najlažje dosegli z uporabo jezika, ki je njim najbližje in ga najbolje razumejo. Vizualna oseba na primer razmišlja na drugačen način kot auditivna ali kinestetična. Razlike so tako v načinu kot tudi v hitrosti razmišljanja in sprejemanja ter obdelave informacij. Dober govorec se zna prilagoditi vsakemu tipu in tudi uspešno preklapljati med različnimi tipi, tako v predstavitvi kot tudi skozi pogovor. Najlažje bomo tipe prepoznali po očesnih premikih in načinu govora. Vizualni tip prepoznamo po pogledu gor, levo in desno ter pogledu naravnost. To je defokusiran pogled naravnost in pomeni, da si oseba ogleduje nekakšen notranji film. Medtem ko pogleda gor, nakazujeta, da ima oseba v spominu slike, fotografije preteklih dogodkov in seveda prihodnjih situacij, ki si jih kreira v glavi. Vizualni spomin in način razmišljanja je najhitrejši. To seveda vpliva na hitrost govora. Vizualne osebe večinoma govorijo hitreje in z višjim tonom glasu. Ponavadi jih lahko prepoznamo tudi po urejeni zunanjosti. Velika verjetnost je, da bo vizualna oseba stala dlje stran od vas, saj vas želi videti v celoti, od nog do glave. Več o tem bomo seveda povedali na koncu, ko spoznamo vse tipe. Izrazoslovje, besede, ki ga vizualne osebe uporabljajo, je prav tako vizualno, saj opisuje njihove notranje predstave. Temu rečemo tudi vizualni jezik. Primeri so: se vidiva, rad bi, da si nekaj ogledaš, ali vidiš, da je to popolnoma jasno. Osredotočimo se na ta vidik. Nekaj se mi svita, niti sence dvomali. Si lahko predstavljate, kaj mislim. Auditivni tip oziroma zvočni način razmišljanja prepoznamo po pogledu k ušesu, levo in desno. Pogled proti našemu desnemu ušesu pomeni, da si zvok ravnokar izmišljujemo, kaj bomo povedali. Pogled proti našemu levemu ušesu pa pomeni, da se skušamo spomniti določenega pogovora, številke, besedila, mogoče pesmi. Auditivni spomin je zaporeden, osebe pa prepoznamo po enakomernem, srednje hitrem in melodičnem načinu govora. Zelo radi se pogovarjajo. Izrazoslovje, ki ga uporabljajo, je auditivno, saj opisuje zvoke. Temu rečemo tudi auditivni jezik. Primeri: se slišiva, na isti frekvenci sva. Kako si lahko brez posluha za to stvar? Naleteti na gluha ušesa. Oglasi se mi. Sem brez besed. Verjeti na besedo, biti uslišan. Kinestetični način razmišljanja pomeni, da je oseba bolj čustvene narave ali pa ima močnejši telesni spomin in se bolje zaveda svojega telesa. Primer za to so športniki, ljudje, ki delajo z rokami, fizični delavci in tako naprej. Prepoznamo jih po pogledu v lastno desno dol, globjem glasu in počasnejšem načinu govora. Prav tako se vas bo kinestetična oseba dotaknila prej, kot pa vizualna ali auditivna. Mogoče bo stala bližje vas. Izrazoslovje, ki ga uporabljajo, je kinestetično, saj opisuje njihove občutke, čustva ali pa neko obliko gibanja. Temu rečemo seveda tudi kinestetični jezik. Sva na vezi.
čutim v kosteh, imeti debelo kožo, drži pesti, trdni temelji, trdo delati, mehkega srca, toplo priporočam, zvezane roke, držati besedo in tako naprej. Pogled v lastno levo dol nakazuje na to, da se oseba pogovarja sama s seboj. Ta notranji pogovor ni spomin, temveč je najkrajši način razmišljanja ter predstavlja tudi močno cenzuro. Oseba, ki se pogovarja sama s seboj, vas medtem skoraj ne sliši. To pomeni, da bo treba mogoče počakati, da dokonča svojo misel ali pa mogoče ponoviti, kar ste povedali. Če pogledamo vseh 7 smeri pogledov na eni sliki, vidite, kako je vakok sestavljen. Zgornji 3 so vizualni, sredinska 2 sta auditivna, spodaj levo je kinestetičen način razmišljanja in seveda na koncu še notranji pogovor spodaj desno. Sogovornikov seveda ne prepoznavamo le po očesnih premikih, ampak tudi po drugih karakteristikah. Vizualne osebe govorijo hitro, z višjim tonom glasu. Tudi njihovo dihanje je hitro in dihajo z zgornjim delom pljuč. Ponavadi so vitkejše postave, oblačila pa so barvno usklajena, pomembna je urejenost. Auditivne osebe govorijo melodično, srednje hitro, višina glasu je nekje srednja. Tudi dihanje je srednje hitro, tudi postava je srednja, pogosto imajo na oblačilih vzorce, ni pa nujno, seveda. Kinestetični ljudje govorijo počasneje, z nižjim tonom glasu. Tudi dihanje je počasneje, dihajo s trebušno prepono. Pogosto so močni, ali so mišičasti, ali pa obilnejše postave. Najbolj pomembno pri oblačenju pa jim je udobje. Kako torej javno nastopati zdaj, ko poznamo različne zaznavne kanale? Dobro je, da najprej ugotovite, kateri je vaš prevladujoči način razmišljanja. Potem boste vedeli, kje ste najmočnejši in kateri publiki boste najbližje. In seveda, kje ste mogoče šibkejši in bo potrebno nekaj treninga. Pri javnem nastopanju na začetku predlagam 2 možnosti. Prva je, da ugotovite, kateri je prevladujoči tip v publiki in govorite večino časa v tistem zaznavnem kanalu. Se pravi, če imate večinoma vizualne osebe, boste govorili hitreje. Če pa je prevladujoča publika bolj športne narave, recimo, so kinesteti, potem bo treba hitrost govora upočasniti. Druga opcija pa je, da uberete neko srednjo pot, ponavadi je to auditivni način govora in po potrebi preklapljate v vizualni in kinestetični kanal. Kasneje se boste že toliko strenirali, da boste avtomatično preklapljali med kanali, ne da bi se tega sploh zavedali. Vaja. Hiša in zaznavni kanali. Preberite opise hiše. Mogoče deluje, da vsak opisuje drugo hišo. Malo bolj pozorno branje pa vam bo pokazalo, da je vsak opis namenjen enemu od zaznavnih kanalov. Prvi je vizualni. Hiša vam takoj pade v oči zaradi svojega slikovitega izgleda. Na prvi pogled lahko opazite, da je lastnik vso svojo pozornost posvetil barvam notranjega dvorišča. Veliko je oken, tako da je mogoče uživati v prelepem razgledu. Mojstrsko izvedeno arhitekturno delo. Drugi opis je auditivni. Hiša nagovori vsakogar osebno. Leži v izjemno mirnem okolišu in edini zvok, ki ga slišite, ko greste na sprehod po okolici, je žvrgolenje ptic. Notranja oprema hiše je kot iz pravljice in o značaju hiše pove toliko, da se po vsej verjetnosti vsak vpraša, kako bi sploh lahko zamudil takšno priložnost. In še kinestetični opis. Hiša ni le solidno zgrajena, posreduje vam prav poseben občutek. Le redko pridete v stik s krajem, ki se obiskovalca dotakne na tako globok način. Je dovolj velika, da daje vtis neomejene svobode gibanja. Obenem toplota okusnega interiera obudi občutek sproščenega udobja. To je objekt, ki vam bo še posebej prirasel k srcu.